Tukaj v Novem mestu je veliko družin iz Kosova. Te matere so iz takih ruralnih sredin in zelo težko pridejo v kontakt z ljudmi, da bi se naučili slovenski jezik. Otroci pa sicer lažje prevladajo te prepreke v šoli, vendar doma pa zelo težko dobivajo kakšno pomoč glede učenja, nalog in sporazumevanje med učitelji in starši. Tudi na roditeljske sestanke redko pridejo, pravzaprav, ker je jezik prepreka in težava, tako da ni enega odnosa med učitelji in starši. Otroci so prepuščeni sami sebi. Kako pomembni sta za uspešno vključevanje izobrazba in možnost dela? Tukaj sem že 16 let v Novem mestu in opažam, da nekatere od teh družin, ki so prihajale iz teh južnih krajev, da so z leti se tudi razvili kot družine, matere in otroci. Naprimer, njihove matere, ki niso imeli izobraževanja, niso poznavali jezika, sedaj jih videvamo, da so začeli z rednim delom v javnih sektorjih. Da ne govorimo o mladincih, ki se izobražujejo, nekateri tudi fakultetsko izobrazbo v Sloveniji. Tako da me veseli dejstvo, da so mlade generacije se prilagodili, da so se znajdli, da so pravzaprav to je tudi bila podpora staršev, drugače ne bi mogli, če bi se nekako zgodaj uvajali v delo, ne bi se mogli izobraževati, vendar to imam občutek, da so jih starši podprli, da le naredijo nekaj več v življenju. Vaša zgodba je drugačna. Kako in kdaj ste prišli v Slovenijo? Jaz sem že kot otrok prihajala v Slovenijo, ker moji starši so delali v Kočevju in letne počitnice ter zimske počitnice smo preživljali z družino tu. Tako da tudi jezika sem se lažje naučila kot otrok in naprej sem ga razvijala. Osnovno in srednjo šolo sem končala v Makedoniji. Prihajam iz enega srednje velikega mesta, Gostivarja. Fakulteto sem pa končala na Reki na Hrvaškem, nato sem se pa preselila v Slovenijo skupaj z mojo družino. Kaj je ključno za uspešno vključitev priseljencev? Tukaj je veliko faktorjev. Kakor sem prej rekla, je treba medsebojno. Ne more samo z ene strani. Je treba pokazati voljo tudi med domačini in tudi med priseljenci. Se morajo prilagoditi, to je dejstvo. In je treba na začetku, kakor imam jaz izkustva in kakor predpostavljam, kako bi meni bilo, da bi šla v nekakšno tujo državo, da je treba prilagoditev. Prvenstveno pa jezik, ker z jezikom komuniciramo in se sporazumevamo. Vi ste se hitro znašli, ker ste znali slovensko, vendar poznate izkušnje kolegov, ki so k nam prišli brez znanja slovenščine. Moram izpostaviti kolegico, ki je končala medicinsko fakulteto na Kosovu, v Prištini, in se je poročila v Novem mestu z slovenskim državljanom, tudi Albanec, vendar tukaj rojen. Njegova družina tukaj živi. In je prosila za pomoč, kako naj se ona zdaj znajde v Sloveniji. Moj prvi odgovor je bil, najprej se mora naučiti jezika, ker brez tega niti v trgovino ne bi mogla iti. In naprej druge zadeve, glede nostrifikacije, glede vozniškega izpita, glede dela. In kolegica je bila zelo pridna, zelo resno vzela svojo situacijo, tako da se je v enem letu zelo aktivno izobraževala glede jezika. Je hodila na 2-3 tečajih, je bila v knjižnici od 7 zjutraj do 7 zvečer. Nostrificirala je diplomo, to pomeni nekoliko izpitov iz medicine je mogla narediti, da potrdi medicinsko fakulteto iz Prištine, vozniški izpit. V enem letu je vse opravila. Česa bi se moral tujec zavedati ob prihodu v novo okolje? Mi moramo se zavedati, da smo v tujini in da najprej se mi lahko predstavimo, kako bi bilo, če bi nekakšni tujci prišli k nam v našo državo, kaj bi mi naredili. Da
Tukaj še celo veliko delajo z nami in veliko nas vključujejo, veliko se trudijo, kakor za otroke, kakor za matere. Jaz sem bila zelo vesela, da so se moji otroci lahko učili albanščine, ker doma nekako govorimo domačo albanščino, tam so se pa učili književno albanščino. Katera država je danes vaša domovina? Hodimo v Makedonijo enkrat do dvakrat na leto, bolj na počitnice, ampak se tudi radi vračamo v Slovenijo, tako da nekako se znamo pohecati, da se vračamo v našo deželo. Kadar prihajamo iz morja ali pa iz Švice ali pa iz Makedonije, tako da tukaj smo res zdaj doma že nekaj let.